po tekmi z Beltinci smo končno dočakali dolg teden in se lahko v miru normalno pripravljali na koroški derbi. Povemo, da je tekma vseh tekem v tem letu. Z fanti, z ekipo bomo naredili vse, da se domače ravne vrnemo z vsemi tremi točkami. Ker vemo, da pol imamo do naslednjega derbija popoln mir in na ta način tudi pridobimo mogoče kakega korosca več na našo stran. Jutri nas čaka zelo pomembna tekma, ki smo se dočakali že celo sezono, od začetka sezone. In jaz mislim, da smo se ta teden dobro pripravili na to tekmo in da pride čim več naših navijačev spodbujati in da pridemo nazaj s trim pikama ravne.